vasi smo takšni ljudje, da vsakdo o vsakem sebi. Moški v gostilni pojo, ženske glave stikajo. Bilo je isto za vse, se javno ljubiti ne smi. Dobrodošli! Dobrovški fašenk vam izreka dobrodošlico. Ja, vsako leto pride v Dobrovce, v občino Miklavž na Dravskem polju. Prav nobenem letu torej ne pozabi, od nas izgnat zimo in vse slabo. Že 21. se nam torej približuje pustni sprevod. Pustna povorka v organizaciji prosvetnega društva Matej Bor Dobrovce, ki je že krenila izkok in se nam vse glasneje torej približuje. Fašenki so res čudna in posebna bitja in tudi letos bomo to skupaj ugotavljali in ugotovili. Poleg tematsko aktualnih cen Dobrovška povorka osrednost dogodka namenja tradiciji, pustnim običajem, ki so jih gojili naši predniki na tem koščku naše dežele. Karnevalska tradicija in modernost se bosta tudi letos prepletali. In ker smo že tako zelo nestrpni in nekako radovedni, kdo vse je danes v 21. fašenk sprevodu, in ker so delček svoje predstavitve že opravili v skokah, tako da ste gotovo že kaj izvedeli, kaj vse se skriva v letošnjem pustnem sestavu, ne bom več dolgo govorila, ne bom več izgubljala besed, predvsem pa dragocenega časa. Le še to, v pustni čas smo torej vstopili točno ob polnoči po svečnici, torej iz 2. na 3. februar, in takrat prvi pustni čas vedno napovedo pokači. In tudi danes imamo pokače, ki se nam torej počasi približujejo. A ti pokači niso običajni pokači, to so naši mladi pokači. Naši otroci, ki so del skupine Dobrovških kurentov. Časi se stila, ustrumeni mi, stvariti kemen, razlike ubija, obvareni patje in neko srce, minus in plus in brez filozofije, življeni ne naše, življeni pomi. To so torej naši mladi domači pokači. To so torej naši najlepši, najmanjši, sedaj bomo pa videli, kako glasne imajo torej tudi biče. Bravo torej naši najmanjši, najlepši. Ni enostavno vihteti ta bič, to je naš podmladek pokačev. Imamo jih torej v naši sredi Timotej Repina, Benjamin Čander, Ožbe Pletršek Črnko, Timotej smo ga že omenili in pa Miha Silič in pa seveda Urh Pletršek Krček. To so torej pokači, ki so v osnovi tudi kurenti, zato se bodo nekateri kar malo prelevili v naslednjih minutah. Mi pa imamo danes tukaj s posebnim namenom eminenten obisk. Prihajajo prav posebni gospodje oziroma kar dva gospoda. To sta namreč kardinala. Ne boste verjeli, kardinala s posebno nalogo. To je na nek način
način presenečenje na današnji 21. pustni povorki. Le kako in zakaj je torej Vlasta prosila za blagoslov pustne povorke, nam bo povedal gotovo kar Peter. Počasi se nam torej približujeta. Blagoslov vremena smo danes že dobili, če boste še pa malo poškropljeni, če bo še malo dežja padlo na vas, pa prav tako ne bo nič narobe. Naša današnja kardinala sta kar nekako betežna. Eden čaka na operacijo v UKC Maribor že kar 3 leta, drugi Peter pa že 4 leta in pravijo, da je to najhitreje, kar si lahko obeta v Evropi. Oba seveda upata, da prideta čim prej na vrsto v UKC, če ne prej pa torej pri svetem očetu. Vidite, da nosita težko breme. Predvsem njuni sestri, milostljivi Zofka in Milica, ki upamo, da bosta zmogla do konca poti 21. pustne povorke v Dobrovcah. Tako torej poteka pot kardinalov. Blagoslavljate vse, kar je dobro in vse, kar je slabo, z namenom, da se nam obetajo boljši časi v novem letu. Bogu hvala za njuno poslanstvo in za to, da sta prišla in blagoslovila našo dobrovško povorko. Tudi vi, obiskovalci in udeleženci, ste torej bili deležni blagoslova in zgolj amen še lahko rečemo na koncu. Počasi pa se nam približuje tudi že jajčnica. Prav tako tradicionalni pustni lik oziroma scena tega našega okoliša, tega našega področja koščka naše dežele. Jajčnico ponavadi spremljajo orači in tudi letos je tako. Orači torej orjejo za bogato letino, za debelo repo radi rečejo. Pluk torej vlečejo domače oziroma živali, ki so in še živijo na tem okolišu. Danes imamo torej tudi medveda, kot tisti najbolj tradicionalni živalski lik na tem področju. To je torej jajčnica. Ponavadi smo bili navajeni, da je zelo jezikava, da zelo veliko govori, a danes jo je zagrabil en poseben krč jeziku, tako da letos ne bo tako dolga, kot je bila lani. Jajčnica bo pa torej danes, včasih je pometala, danes metle nima se bolj, pač pa seje semena za dobro žete v jeseni. Bomo med drugim z veseljem prevzela oblast, ne, saj za čas pustnih dni. Letos nam je pust namenjen le 10 dni. Tako da sem prepričana, da bo blagajna vsaj v teh 10 dneh ne preveč izropala in izpraznila. Župan je torej podarja ključ, tako velik kot je ključ, je gotovo tudi velika blagajna in tako veliko denarja je v njem. Vsaj upamo lahko. Jajčnica je torej za čas pašenka prevzela oblast, zdaj torej veste, ženske smo ponovno zavladale v občini Miklavž. Jajčnica pa najbolj ta glavna med nami. Pavanska lovnja sam stoji, pod pica svitriši, na vrdo nam živi. Ko zveči se kuči vrne, diče strike se suhja, svetla zvizda se kudrne, pante zose da z neba. Še ena pomembna pustna dediščinska maska bo torej obiskala dobroško povorko. Nekako brez Ruse ne gre nikjer in tudi pri nas ne. A danes se bo tot mimo popeljala ena velika Rusa in še kakšna mala vmes bo nagajivo skakljala.
Rusa v osnovi po videzu spominja na konja. Lahko je dvonoga, če nosi torej ena oseba, ali pa štiri noga, če se v njej skrivata dve. Veliko krat ste opazili, čeprav se ta naša torej zdaj pelje naokrog, da so se tiste najbolj poredne ruse kamele veliko tudi metale pod eskakale na vse mogoče načine, včasih pa koga izmed vas je tudi spolulale. Današnje naše ruse so bolj prijazne, predvsem so navihane, ker so rusice. To so ruse, ki jih torej nosijo naši otroci, ki so del skupine dobroških kurentov in prav tako na svoj ziren način odganjajo zimo in so del torej pomembnega pustnega etnografskega sestava današnje povorke. Rusice so torej malo naokrog, tudi do vsakogar izmed vas bodo danes lahko prišle, tudi fotografirali se, boste lahko z njimi in mi že predstavljamo najbolj množičen etnografski pustni lik. Tudi tega imamo v naši povorki in ne samo v malem, pač pa v zelo velikem in številčnem sestavu. Od svečnice do pepelnice opravljajo obhode po vaseh in mestih. O njegovem izvoru je še vedno veliko nejasnosti. Lahko je poganskega, slovanskega, grškega ali celo kakšnega drugega izvora. Ja, ste ugotovili, kurent korant je ta naš najbolj množičen pustni slovenski lik. In to je naša domača dobroška zasedba. To so dobroški kurenti, otroška skupina, ki se vam danes predstavlja na tem povorkovnem pohodu iz Kog do Dobrov. Kar občudujte te male tajfle, male korante, kurente in tudi že nekoliko večje kurente, korante. Danes se z velikim veseljem tukaj predstavljajo za vas in z veseljem bodo zaplesali svoj kurentov tri. Predstavili še vsak zvonček posebej, združili svoje zvonce in skupno se enkrat zatimljali. Ki so se skrivali pod njimi in opravili še drugi del plesa, ples okrog mask. To so torej naši dobrovški kurenti, naši najmanjši in pa najlepši. Stavljajo tako tajfli, kakor torej tudi kurenti.
eno posebno zahvalo, in sicer občina Miklavž vam vsem podarja rutice. Se pravi, kurantisti ste torej tisti, ki pobirate rutice. Sicer je včasih veljalo, da pri mladih neporočenih, torej drugače povedano ledih in fraj dekletih, tu smo danes že malo bolj ohlapni, pa vendarle, vsaka rutica, več jih je, vse so dobrodošle na ježevki naših dobrovških kurentov in gotovo ste že opazili, da torej kurentiče ste jih kdaj pobliže pogledali. Poleg rutic seveda v zadnjem času deklet dobivajo še kaj drugega, tudi na tisto so ponosni in veseli. O podrobnosti so tudi fantje rekli ne bi zdaj, ne? Občina Miklavž torej podarja najmlajši zasedbi dobrovških kurentov rutice. Naj torej s ponosom nosijo grb občine Miklavž, kjer prebivamo in kjer opravljajo svojo pomembno dediščinsko kulturno nalogo. A na Dobrovcah nimamo samo tako lepih in kosmatih najmanjših kurentov. Ne boste verjeli, še vedno in že nekaj let imamo velike, kar kuranti smo jim rekli, in to so torej dobrovški kuranti, ki kljub letom, pa rečemo tudi bremenom in teži let, še vedno torej z veseljem in s ponosom nase nadenejo kosmato in težko opravo in se odpravijo na kurantov pohod. Tudi danes so torej del naše 21. pustne povorke v Dobrovcah. Tako pa torej zvenijo večji zvonci. Torej tudi dobrovški kurant
dobijo ručice, če ne zdaj, pa malo kasneje, torej, oziroma kar pridite, tudi vi dobite ručice, ampak pazite in vodi nekam drugam. Gotovo so željni v tej kosmati in težki upravi, ne nazadnje so torej tudi doskok danes morali peš, tako da jim verjamemo, da jim ni lahko. Če smo že prej rekli, da so torej kurenti koranti, njihov izvor nekako ni dorečen, pa je bistvo tega, da so torej tisti, ki preganjajo zlo, obetajo rodnost in dobro letino ter prinašajo srečo in veselje. In iz občine starše nam srečen veselje prinaša Kurt Polanec. Kurt Polanec ima torej prav tako v svojem sestavu pokača, ki je zapokal tudi v Dobrovcah, in že prihaja njihova kurentova, korantova zasedba. Tudi mi smo že navajeni, smo jih že večkrat spoznali na naših povorkah in tudi letos so del svojega članskega sestava, torej poslali tudi v Dobrovce, da nam pomagajo odganjati zimo. Tajši je tudi tokrat ta glavni pri določanju plesa, pri oblikovanju njihove predstavitve. Kurent je tisti, ki ga mora ubogati, upoštevati njegova navodila in ne tako lahko plesne. Tako singljajo mali zvončki, ki jih ima kurent koran vedno pet. Torej zasedba pirnatih kurentov, korantov. Pirnati koranti so torej značilni za Dravsko, Ptujsko polje. Bodo z veseljem vzeli rutico občine Miklavž na Dravskem polju, kjer že nekaj let, kot sem dejala, časno opravljajo nalogo odganjanja zime. Kot sem povedala, torej poznamo pirnate in pa rogate kurente. Za Dravsko Ptujsko polje so značilni torej pirnati kurenti, na glavi torej kosmata maska, kosmato oblačilo, rdeče gamaše. In pa kot samo ime pove, pirnati so zato, ker imajo usnjene maske na glavah. Pirje je torej tisto, ki daje ime. Sam kožuh je torej iz ovce.
Na samem haloškem področju poznamo rogate, kurente, korante, njihova prepoznavnost so zelene gamaše in pa seveda, spet kot govori ime, rogovi, kravji rogovi na samih maskah. V rokah imajo kurenti, koranti ježevko, torej govorimo torej o ježevki zato, ker ima na samem koncu torej ježeve prave, ježeve budice. In tudi nekako dediščinska legenda pravi, da so se koranti tudi z ježevimi budicami pretepali med seboj, kdaj koga žal torej tudi ubili. Današnji kurenti koranti so veliko bolj prijazni, prepričana sem, da ste se mogoče malo te njihove groteskne maske skozi leta premnogi, ki ste imeli strah, tudi že navadili. To je torej Kut Polanec. Hvala vam lepa, da ste prišli deliti dobro naše kraje. In še ena zadeva je prav, da jo veste. Kurenta nikoli ne smete poklicati po imenu, ker to menda prinaša nesrečo. In prav zato tudi kurent, ko je v svoji te tradicionalni opravi, nikoli ne govori. Govorijo več takrat, ko snamajo maske. Tradicionalni etnografski del današnje 21. povorke smo nekako s temi liki tradicionalnimi povezali. Nadaljujemo z bolj nagajivimi, hudomušnimi, aktualnimi, modernejšimi vsebinami, ki so si jih izbrale letošnje pustne scene. Ponovno so bili v številnih društvih in pa tudi drugače oblikovane skupine zelo pridne, pripravljale so različne scene, oblikovale predstavitve, vadile koreografijo in pa ne nazadnje torej z velikim veseljem prišle sem, da se vam predstavijo in da vam polepšajo to pustno nedeljo. Kot prvi prihajajo dobrovški cigani. So del društva upokojencev Dobrovce. Bežite, bežite, cigani grejo. Oh, pa saj to niso cigani, to so vendar dobrovški upokojenci. Večina ljudi rada potuje, to nam je v naravi. A nekje se ustalimo in poženemo korenine, pravijo. Cigani pa so nomadi in se radi selijo iz kraja v kraj. Tako so tudi že za časa otroštva naših staršev prišli 2 do 3krat na leto v naše kraje. Takrat so naši Dobrovčani večkrat zaklenili hišo in bili bolj previdni glede svojega premoženja. So bili pa cigani tudi pridni rokodelci. Moški so se precej ukvarjali s popravilom loncev, dežnikov ter brušenjem nožev in škari. Ženske so skrbile za otroke in voz, so pa tudi rade šlogale iz kart. Dlani in steklene krogle tudi včasih. Stereotip ciganov je bil tudi, če še veste, desna roka, levi žep. Kadar so bili otroci poredni, so starši zagrozili, da jih bodo odnesli cigani in ta grožnja je vedno delovala. Ker pa so cigane danes našepljeni naši upokojenci, se vam ni treba bati. Oni vam bodo raje kaj prinesli in vas pogostili, predvsem pa vam bodo danes z veseljem zaplesali, pa da vidimo, kakšni so dobrovški cigani. Yeah.
pa mrdu študi. Pa še kako držalo torej, par mej duš. Čeprav smo že sedaj v pustnem času, predtem je bil predpustni čas in še predtem je bil božični čas, adventni čas. Pa se nekako od božičev še nismo poslovili tako, kot je treba. Namreč prislikom današnjo povorko, kar prav posebna božičkova dežela. Pomembna informacija, prihaja samo en božiček. Ima pa veliko pomočnikov. Jelenčkov Rudolfov je kar nekaj, pa še drugi palčki pomagavčki so zraven. Na Dravskem polju v božičkovi deželi božični duh še vedno vztraja, kot vidite. Palčki pomagavčki se zelo trudijo, da zavijejo in pripravijo vsa darila za pridne otroke. Tudi jelenčki so se danes na skokah že malo segreli. Na poti do sem jim je bilo gotovo že vroče, a gotovo bodo zdržali do svoje končne poti, do poti okoli sveta. Vse mrgoli in hiti, ko pa je čas za pauzo, se vsi palčki radi tudi poveselijo. Kako se bodo danes palčki veselili, boste videli v naslednjih minutah, počasi se nam namreč približujejo. Vidi se, da so najsrečnejši takrat, ko se jim pridruži sam Božiček, ali to bo gotovo malo kasneje, ki jih sam Božiček namreč vedno spomni in tudi nas opominja, da niso pomembna darila, ki jih on prinaša, ampak to, da se imamo radi. In vsi ti palčki, pomagalčki in vsi jelenčki, Rudolfi se danes imajo zelo radi. Božičkova dežela prihaja, prihajajo darila. Vse pa torej veselo poplesavajo, tako kot so se pridručili celotno leto, takrat, ko se bomo niso imeli veliko dela s pripravo daril. To je torej Božičkova dežela. Samo skupino sestavlja mladina, mladež iz različnih koncev Dravskega polja in še odkje. Veliko krat oziroma že vrsto let se udeležujejo naše povorke in vsako leto se potrudijo s svojo izvirnostjo in na poseben edinstven način se potrudijo in se potrudijo tudi leto vam predstaviti. Thank you.
tiho in raz, dozu naj bila v pokaz. Kada ljubezen močno zagori, rože ledine na oknih topi. Palpat je za ljubjeno njega teklič, zima ne more pranič. Božičkova darila smo rekli tista, imejmo se radi, še vedno najbolj vejajo in držijo. Danes pa imamo v gosteh tudi prav posebna velika zelena bitja, kar ni težko ugotoviti, da so na Dobrovce v občino Miklavž prišli tudi Marsovci. Slednjih v 21 letih pa še res nismo gostili. In pravijo, da so menda, tako je slišati, Marsovci ugrabili Hotinčane. To pomeni, da so z nami poleg Marsovcev torej tudi Hotinčani. Krajani Hotinje vasi pa še kakšne bližnje zrave. Turistično društvo Hotinje vas se nam torej predstavlja v tem delu sprevoda. Včeraj so že opravili svojo nalogo, svojo povorko so dali pod streho, danes pa so z veseljem prišli torej tudi k nam. Marsovci so torej, kot vidite, na nek način človeku podobno bitje, seveda živijo na Marsu in vedno so bili Marsovci tisti, ki so burili duhove tako otrokom, kakor tudi kdaj nam, velikim odraslim. Pa jim še prisluhnimo in jih poglejmo. V planinski koči ta zgodba se godi. Thank you.
niso uč ven staknila. Takšni so torej kotinski vesolci, kotinski marsovci, ki se počasi premikajo torej naprej in dajejo prostor naši naslednji skupini. K nam prihaja namreč, ne boste verjeli, cestno podjetje. A to ni običajno cestno podjetje in tudi njegove storitve, ki ga upravljajo, niso kar tako običajne. Sama Jama Guma Fuč se imenuje to cestno podjetje in prihaja iz turističnega društva Miklavž. Pravijo, da slovijo potem oziroma so specializirani za razkopavanje cest. Najbolj pa slovijo potem, da se držijo točnih datumov predaje dogovorjenih del v uporabo. Le letnica ni tista, ki bi bila pomembna. Kdaj bodo torej svoje delo dokončali, kdaj ga bodo opravili do konca. Držijo se torej točnih ur, točnih dnevov, leta pa torej tudi nam osebno nikoli niso bila važna, kaj ne? Če vas moti, da imate preveč ravno cesto in vse preveč urejeno, no, potem pravijo, da so oni ta pravi naslov, da stvari takoj uredijo in zadeve bodo takoj tudi bolj zanimive. Ker boste vozili počasi, se boste lahko tudi pogovarjali po telefonu, ni se vam namreč treba bati, da vas bi ustavila policija. Če ste od napora utrujeni, se ob samih jamah ne nazadnje tudi zbudite. In vidite, vedno lep pogled na same jame in kupe gramoza. V cestnem podjetju Sama Jama Guma Fuč se torej priporočajo. S kakšnim namenom so danes tukaj, ne vem. Če druga ne, upamo vsaj, da preveč jam nam ne bodo naredili tukaj. Mogoče kam južneje opravljati svoje poslanstvo in nalogo. In že se nam približuje ženska zasedba. Rekreativno društvo Trip Dobrovce s svojimi prijateljicami in prijatelji. Prvi dobrovški festival Kvintona, ne boste verjeli, prvi Kvinta Fest se torej obeta v Dobrovcah in gotovo se bo zgodil tudi drugi. Sprašujemo se torej, kaj je prav. Je sadika trte Kvinton moškega, pa je njen dozoreli napitek Kvinta ženskega spola? Danes pa res namreč ni važno, katerega spola je. Glavno je, da se lepo zapelje po grlu. Prisluhnili bomo torej zgodbi. Tam, kjer se zaključi srce v slovenskih goricah in se le rahlo spustijo ob toku Drave na Dravsko polje, tam, kjer je malo zemlje, več šodra, tam so idealni pogoji za njegovo veličastvo Kvinton. Kot gospa Modra Kavčina je preživel stoletja, ne rabi kemije, samo tebi planinske zemlje, pergolo, po kateri se ovija in skrbnega gospodarja, da jo jeseni obere. To pa na Dobrovcah sigurno smo. Vsak grozdek gre vpreše, vsak liter se parkrat pretoči in potem se v sočku in litru iskri. Ej, ta naš rdeči Kvintonček! Druži ljudi, sam si poje, si poišče na plesišču dekle za ples,
in nič se ne ve, koliko otrok je ta naš hrintonček zaplodil. Veselo je, ko nas druži, nič ni za mer, le včasih kakih prekep torej si zasluži, da jim ali mu damo praznik. Naj imajo drugi Martina, mi bomo od sedaj naprej imeli vsako leto Kvintafest. Spoštovani, lahko se pofotkate, dekleta na Kvintafestu so prav Brhka, primernih let, Joškov in Šegokov. No, sedaj pa vsi na ples. Pa ne pozabite, kot sem že dejala, letos je prvi, drugo leto pa zagotovo drugi Kvintafest. Pa na veselo snidenje ob Sorej. Še to je lahko, cijeli smo še vse. Ti ne kriš, više te fiksa pič, točila jutr boš vrbici. Za vse vas danes tukaj zbrane. Poplesavale so torej in še bodo tudi v nadaljevanju. Približuje se namreč še ena zanimiva pravlična vsebina. En zanimiv pravlični lik imamo v današnjem sprevodu. Vsako leto ali pa vrsto let smo gostili različne pravlične junake, no in letos se je k nam namenil obuti maček. Pred davnimi časi je z neba padla zvezda želje. Požgala je veličastni gost in nastala je temna hosta. V njej se skriva zvezda želje. Hosto polni s novim življenjem in z legendo eni sami želji, skrbno varovanju zvezdi, ki čaka.
bo ispolnjena. Mačku, ki je poskrbel za svojega revnega gospodarja, Mlinarjevega najmlajšega sina, da je postal kraljevič. V svoji pretkanosti in iznajdljivosti je pomagal tudi drugim ljudem. In tako postal junak ljudskih src. In kot legenda pravi, sedaj se poslavljam od tebe, ti moj junak. A pazi, izgubil si že 8 življenj. Imaš samo še eno, konec je z avanturami. Kot so tek pred biki, kvartopirec, napil se je mleka, dvigovanje v teži, izstrelitev s topom. Jedel si školjke, spekel si si zdraven pečice, premagal velikana, a te je ubil zvon. In pomni, obuti maček, po nas vsenkrat pride smrt. Pa kaj, jaz sem obuti maček? In se smrti smejim v obraz je odvrnil, obuti maček je danes tukaj. Maček? Mic. Maček? Mici. Maček. Mici. Išče se Mici šarko. Je moje. Ne, pač pa je moje. Medvede hočem pretentati. Ne, jaz bom pretental medvede. Tane so me hoteli najeti, reš. No, mene so pa hoteli predvivati doma. In si oči... Sam se ne vidim. Neverjetno, spet sem ti nasedla. Mici, ti tega ne razumeš. Ne razumem česa, a da si me ves čas vodil za nos, ali kaj? Potrebujem to željo. O ja, bi rad videl, kakšna je pa moja bila. Nekdo, ki mu lahko zaupam. Nikoli tega še nisem izkusila. Mislila sem, da sem končno nekoga našla, tudi brez želje.
in da si ti to. Ampak še kar bežiš. Še vedno isti stari obuti maček. Ampak nisem. Nisem obuti maček. Zadnje življenje imam. Hočem vsa življenja nazaj. Brez njih nisem... nisem, no... Kaj? Legenda? Ne moram se kosati s tvojo edino ljubeznjo. Izvoli, dobi življenje nazaj. In odidi iz mojega. Misi, smrt me ljubi! Kaj? Jaz ne vem, kaj bi s tem počel. Ampak, če rabiš za tista tvoja življenja... Hvala, prijatelj. Veš, sam imam samo enega, ampak to, da ga delim s tabo in z Mici, ga dela čist posebnega. Mogoče je eno dovolj? Želja je tvoja. Zaslužiš si nekoga, ki mu lahko zaupaš. Ne potrebujem je. Moja želja je uresničena. Ne rabim magije. Čudno zveni, vem, ampak... A hočeš, da si kaj zaželiva? Mici, eno življenje s teboj. Je točno tisto, kar hočem. Rešila si me, Damono. Želji si se povedala, ker si hotla rešiti svojo družino in bo... Aj, ne se mi tako raznežen od smisliti. Komu bi drugač kradla kašo? Žal bi je, da se ti ne je izpolnila, Zlatka. Pa se je, mama. Izpolnila se je. Vse je... tako glih rom. Tile moji so res mali. Žabko, obuti. Zlatka. Medvedi. Who's brave and ready for trouble? Are you all? Who's so unbelievably humble? Are you all? Who's the end of the world? Evo je drugi maček, ki nas je popeljal s svojo zgodbo, s
s svojo pravlično vsebino, ki so jo podelili torej danes tukaj. Prihaja pa še ena zanimiva scena, ki bo pa danes počela kaj drugega tukaj. V Stokah so že opravili svojo nalogo, v Dobrovcah so pa komaj začeli. In to je prav poseben čistilni servis Fata Morgana SP, pravijo, da so. Evo, iz mene iz Bosne sem stigla, vaša fata čistačitka pridna. Rada čisto vse imam, dobro metlo sukat znam. Delam, delam noč i dan, daleko je moj životni san. Sad ja veliki imam problem, jer pucat na črno več ne smem. Skupljam pare in poznanstva, da dozvolo zapucat dobim ja. A čeka, čeka naša fata noč i dan. Sa dozvola je moj životni san. Stigla je dozvola, dobila je svoj SP. Sada opet ima problem, jer sama radit sve ne može. Dobila sam ja SP pravi, nabavila sam metle, te one rade sad za me. Metle so zadevo, kot vidite, vzele resno. V Sloveniji življenje ne bo več stresno. Ker ne marajo umazanije, pometle bodo vse, tudi vse falšije. Meni fati se končno izpunijo životni san. Luft v Sloveniji bo čistino pran, še pravi. Sada život bo krasan i lagan. To so torej čistilni servis Fata Morgana SP in njene pridne metle pomočnice. Idem ja drugam in res gre. Živalski brlog imamo danes torej tudi na 21. pustni povorki v Dobrovcah. Živali so se namreč počasi že zbudile iz zimskega spanja. Začutile so, da je blizu pomlad. Hočejo nam torej vsem prinesti srečo, ljubezen, dobro voljo in pozitivno energijo, ker vidijo, da vam tega včasih manjka. Vse preveč je sovraštva, nerazumevanja, pohlepa in boj. Pokazale vam bo bodo, kako se one razumejo med sabo, kljub temu, da niso enake in upajo, da si vi ljudi vzamete zgled prav po njih. Short on your dough.
živalski brlog, ki je torej tukaj prav v naši bližini in je na nek način torej tudi povezal 21. pustno povorko Fašenk 2024 v Dobrovcah v organizaciji prosvetnega društva Matej Bor Dobrovce, torej v podpori tako občine številnih društva, predvsem pa še številčnejših posameznikov. Le še nekaj minut rabi naša komisija, da bo povezala, seštela, preštela vse točke in pike, ki so dali današnjim scenam, ki spadajo tako imenovano tekmovalno skupino. Zato ste vabljeni, da še ostanete v naši družbi in da na ta način izveste, koga so najbolj prepričali torej danes, kateri so torej tisti posamezne scene, ki so dobile največ točk. Vi ste si pa gotovo že takole tako izbrali svojo vam najljubšo pustno sceno. Torej, komisija torej bo zdaj opravila svojo pomembno nalogo, nam pa je vendarle prav, oziroma za vas je pomembno, da vendarle povemo v tem času, kdo vse je danes tukaj sodeloval, kdo vse je bil danes tukaj. Seveda pa pred tem bomo še pridali en glasbeni delček, se pravi, predstavlja se nam domačin Julijan, ki bo torej še opravil svoj del in predal svoj del torej k današnji 21. povorki. Vse torej, preden boste izvedeli, kdo je danes bil najlepši, kdo je bil drugi in kdo je bil torej tretji. Sam sem in že dolgo čakam na te, in prosim Bože junake, da naj me tebi spusti. Nisva se še srečala, a v sebi snutiva, da na svetu kruto druge, ljubica si moja, sanjamo kad tvoja, Boža mi srce. Povej si tica malo moja, ljubica si moja, pravica naj tvoja, malo se začne. Poigravam svojim sentimo, takvi se mi spugnito i skrije sebe kudi. Ko po noći dušo viže miru, zaprem oči i se viru, spih tebi pile na zem. Nisva se še svičala, a u sebi smutljiva, da na svijetu drug po druge ličeva. Idemo daj! Moja, ljubica si moja, sanja hloka tvoja, Boža mi srce. Povej si si sa malo boja, ljubica si moja, pravnica naj tvoja, malo se začne. Povesi si sa malo moja, ljubica si moja, sanja hloka tvoja, Boža mi srce. Povesi si sa malo moja, ljubica si moja, pravica naj tvoja, malo se začne. Tako se torej pustna povorka nekako počasi povezuje. Članov komisije, torej danes tukaj imenovane, vsako leto ima povorka določeno število članov, ki budno spremljajo tako pripravljene scene, pripravljene vozove,
Ocenjuje samo idejo in ocenjuje tudi samo izvedbo, samo predstavitev tukaj, na tej glavni predstavitvi, torej tukaj v Dobrovcah, na skokah so bile namreč krajše. Ocenjevalna komisija torej še opravlja delo, nekako se še torej, kot kaže, niso pravilno prišteli oziroma mogoče tudi poenotili. Zato bomo torej še počakali nekaj minut, da bomo tudi to izvedeli. Prav pa je, da torej povemo, kaj vse je zaznamovalo 21. opusno povorko Fašeng 2024 v Dobrovcah. To so bili, kot že rečeno, pokači dobrovških kurentov. Prišla sta torej dva kardinala, ki sta blagoslovila, žegnala torej današnjo povorko. Jajčnica je vsako leto z nami in tudi letos ni manjkala. Spremljali so jo orači, ki so orali za bogato in debelo letino. Tudi župan je bil še eno leto primoran predati ključe blagajne, vsaj za čas pusta. Tudi to se je torej zgodilo. Rusice so skakljale na okrog in opravile svojo tradicionalno nalogo, spadajo prav tako v etnografski pustni lik našega območja. Najglasnejši, najlepši, najbolj kosmati pa so bili zato prav gotovo najprej domači dobrovški kurenti, tisti nekoliko starejši so bili torej dobrovški koranti in pa seveda iz sosednje občine starše so prišli kot polanec. To je bilo torej v sklopu tako imenovanega etnografskega tradicionalnega dela, v sklopu tekmovalnega dela, kjer so tematike nekoliko bolj moderne, pa smo spoznali dobrovške cigane, Božičkovo deželo, iz Hotinje vasi so prišli torej tudi Marsovci, ki so ugrabili Hotinčane. Cestno podjetje Sama Jama je prišla na nek način predvsem iz Miklavža. Quinta Fest so bile torej plesavke s svojimi prijatelji iz društva Trip. Oputi Maček nam je predstavil delček svoje zgodbe, prav tako v osnovi domač sestav. Tudi čistilni servis Fata Morgana SP je prišel iz sosednjih skok. In povezali smo nekako z živalskim brlogom, torej tudi brlog z živalmi imamo v naših krajih. To so bile torej tematike, ki so zaznamovale 21. Fašeng. Ker pa mi torej še čakamo komisijo, pa je prav, da naj torej bo glasba tista, ki bo naredila ta Fašeng še bolj vesel in prijeten. Vse veste, Fašeng mora biti vesel in norčav. Smo pa dobili že prvo oceno in to je ocena namenjena nagradi občinstva. Torej tudi občinstvo smo oziroma je komisija ocenjevala med različnimi pustnimi scenami danes torej tukaj opazila. Lepe, male, velike, izvirne, drugačne posameznike ali mogoče več slednjih, ki se torej niso podali v samo povorko, pač pa so jo prišli le gledat. In nekako je torej padla odločitev, da nagrado občinstva, nagrado za najlepšo masko med vami tukaj, prejmejo Marjetice oziroma imam informacijo, da sta to torej dve Marjetici. Kličemo torej dve Marjetici, ki dobita torej nagrado občinstva, da prideta jo prevzameta, saj si jo ne nazadnje torej tudi zaslužita. Marjetici, kje se skrivata, kam sta pobegnili, kličemo jo. In sicer torej komisija je delala in je res delala tako zelo, da je praktično za samo tretje mesto določila kar dva prejemnika. To pomeni, da bomo danes imeli nekoliko več nagrajencev. Dva prejemnika tretjega mesta, enega prejemnika drugega mesta in pa seveda, hvala Bogu, vsaj enega prejemnika prvega mesta, da si vsaj tista dva ne bosta rabila deliti oziroma se pogajati, kateri je bil malo lepši od drugega. Torej mi zdaj poglejmo oziroma dajmo končno izvedeti, ker kot kaže komisija je imela težko nalogo, isto število točk in dvakrat tretje mesto. Tretje mesto torej najprej podeljujemo komu? Tretje mesto podeljujemo, kot smo rekli, enako število glasov. Borovski cigani
110 točk. Se pravi, to so bili torej dobrovški cigani. Cigani torej prejmejo tretje mesto in jih prosimo, da pridejo torej sem. Sam majčken me poglej, čist majčken se nasmej. Sam majčken, da mi bo lepo, čist majčken, da mi lepo. In seveda še eno tretje mesto, ki ga pa prejme torej kdo? Fata Morgana. Torej, še eno tretje mesto, ki pa gre torej v sosednje skoke. To je bil torej čistilni servis Fata Morgana SP. Torej, tudi njih kličemo. Dvakrat tretje mesto, dvakrat se bomo torej rokovali. Fata Morgana torej prejima in pa dobrovški cigani. Oziroma, to so zdaj po novem kar dobrovški upokojenci spet. To smo torej razdelili dvakrat po tretje mesto in nas torej tudi že zanima, kdo pa je letos nekako, ne čisto najbolj, ampak malo bolj prepričal in osvojil drugo mesto. Drugo mesto je Božičkova dežela. Drugo mesto torej prejme Božičkova dežela na 21. Fašenku v Dobrovcah. Božiček s svojim sprevodom, tako Jelenčkov Rudolfov, kakor torej tudi Palčkov Pomagalčkov je danes tukaj osvojil drugo mesto. Se pravi, ti fante in dekleta so v preteklih dneh gostovali še na številnih drugih povorkah in jaz vem, da so tudi tam prejeli že kar nekaj odličnih, tako da zanimiva in pa dobro pripravljena scena, ki jim je tudi na Dobrovcah prinesla drugo mesto. Zima ne more pravič. Pomahamo torej Božičkov slovo in to je torej tudi čas, da izvemo, kdo pa je bil torej prvi na dobrovškem fašenku leta 2024? Ja, prvo mesto si je leto zaslužila skupina Quinta Fest. Quinta Fest, Utrip, dekleta, članice rekreativnega društva Utrip, s svojimi prijateljicami in prijatelji so torej osvojili Fašenk 2024 v Dobrovcah v organizaciji prosvetnega društva Matej Bor Dobrovce. In za zaključek, tako kot ponavadi, bodo tudi danes zapele in zaplesale. Poslušali v Avstriji 9. januarja. V mali kočici, da luško toši mi, da mi pobere še to, kar imam marja. Ja, što bi sam čar, no kaj ne tleni daj. Vprašam, a sti še fraj. Vzel bi te samo Slovenijo mojo nazaj. Šaci še kmira foto, fotkaj mi da se kote, skos tirndl vidim koloto, kebe pa tudi sam zame. Šaci še kmira foto, je rekla tebi pane, prav da gri za pomoto, da je doma za dobrce. Dopustil si vhodič, spet nisi smučil nič, ta slika kioški mi me preganja. Poslužbe ti ne klič, više te fihta bič, točila jutr boš morbit se tkanja. Ja, što bi sam čaj, dohaj ne tlemi daj, našam pa sniše vraj. Uzil bi te samo Slovenijo mojo nazaj. Šaci, šikni na foto, fotkaj mi da se kote, skos tirndl vidim koloto, hebe pa tudi sam sami. Šaci, šikni na foto,
fingiraj foto, je rekla tebi pare. Pravda gri za pomoto, da je doma za dolce. Aš noc sluča, no haj ne gledi daj, naša glas tiše fraj. Sino bite samo Slovenijo, moja nazaj. Kakšen bo drugi, pa lahko le ugibamo. Čez eno leto bomo torej tudi to izvedeli. Kvintafest je prav tako prepričal kar nekaj že okoliških povork in tudi druge so torej naše utripovke že bile nagrajene za pripravljeno pustno sceno. Naša fašen povorka se počasi torej povezuje, zaključuje in kot vedno pravimo, ne pozabite, če boste dobro pustovali, če boste torej do pepelnice zreli za pripravo na veliko noč, mislih imam tisto 40 dnevno, torej brez mastne in slastne hrane, brez alkohola in še brez česa. Brez kakršnega koli drugega razvrata torej. Srečno torej vse do pustnega torka, ko bomo fašenk v naši občini zaključili. In pa seveda srečno do prihodnje 22. povorke tukajle v Dobrovcah. Pa eno mrzlo pivo, sve si ga piš, sve širma, sve verino, sve so dotiš, odpiš.